Da, da, dobar tek. Hvala. Hvala. Više si tu sebi. In Gašpar se danas poručita. Tukaj smo pred Jakom. Kakšne su... Pa vedno, moški pred ženske. Ines, Gašpar, kakšne su vaše pričakovanja danas? Da, da. Pit pa žurat. Sam to sam. To pit pa žurat pa pit, ja. Evo vas naša glavna! Glavna zvijezda danas! Ines i Gašpar! Pa vi ste krasni, jaz bi se lošla pa še enkrat poročila, da igrate, evo le, res, ne, mislim, a bo drago, ne, neč kot ga, bova, ne, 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 jaz pa samo tako bo rekel, ona je rekla, zaključujemo današnji večer, ura je pol štirih zjutraj, tako da to nima več z večerom, večerom, ja. Mi zaključujemo današnje jutro, fenomenalno je bilo, res kapa vam dol, odlični ste bili, vrhunski, samo zaradi vas, ena stopnička več na tej poroki, tako da mi da sva navdušena, vi ste bili pa fenomenalni, tako da kapa dol, odlični ste bili. Super, res, res krasni, lepa, lepa, hvala. Hvala vama.